Kosovel, ki smo jo prvič slišali na odru z Zendik bendom leta 2019, ko je v finalu projekta Talenti prejela največje število nagrad. Posebna nagrada mestne občine Koper, nagrada občinstva in glavna nagrada. Z Nino se ponovno vračamo v ameriška 60. leta s skladbama Summertime in At Last. Nina Kosovel. Thank you.
Nina i Sandy, daš ta dva na kup, se ne rabiš drugega, tako sam to poslušaš, ne? No, sedaj bomo pa prisluhnili moškemu vokalu. Imamo to srečo, da se iz Ljubljane...